Komanda mesta je bila na Vinici italijanska in sicer, gledajte, mi smo več imeli teh raznih rodov vojske italijanske. Bili so fašisti, bili so financarji, bili so alpinisti, bili so karabinjeri, to so pravzaprav orožniki, ne, in to je mesa. In navadna vojska. Tako da je bilo zelo pestro, zelo mešano, ampak bila je komanda mesta in na komandi mesta se je dobilo dovoljenje, da se je lahko šlo čez most. Poleti smo pa mi kar takole čez Kolpo potekli dosti krat. Tudi mi smo, kaj, če bo kaj poceni primerno za nas, ampak ne bi se točno imen spomnila. A je ta propustnica veljala za en dan ali mesec? Ne, mes, Kako? trajna je bila. A trajna. Koliko se jaz mislim, je bila trajna, ja. Aha. No, in ti fašisti, ustaši niso nas nadlegovali otrok. Spomnim, pa tudi drugače so hoteli kar prijazni biti. Recimo poleti, ko smo se kopali. Moja sestra je bila pa takrat že stara enih 17-18 let, pa njene kolegice so se na naši slovenski strani kopale in oni so patruljirali po svoji hrvaški strani in ko so jih videli, so kričali jim dober dan, pa pridite na našo stran, lahko, ne rabite se samo do meje kopati, pridite k nam, pa se tu kopajte, so jih vabili, ustaši, te mlade punce, pa seveda niso šle. Kako so pa Italijani varovali mejo na Kaupi? Kako je to Ja, izgledalo? tudi so patruljirali. Ampak kakšno žico so postavili, Ne, niste? žice ni bilo nobene, ampak patrole, pa to. Ne vem, če pravi pravilni izraz to. Patruljirali so. Kak nasploh pa smate, kak nasploh so pa imeli Italijani odnos do domačinov? Prej ste omenili Ja, ustaše. jaz bi rekla, da smo imeli mogoče srečo, da smo dosti kulturno vojsko dobili. Posamezne ljudi. Se niso bili povsod tako, ampak pri nas na Vinici in ker je bilo te vojske precej, je bilo tudi določeno, da jih morajo ženske po vaseh prati, da morajo njihovo perilo in sploh kar, vse, kar so imele, in so kar določili, kdo bo komu šel in v katero vas bo šel. In tako je tudi moja mama dobila tri financarje, ki so bili mladi fantje, seveda zelo prijazni. In ker sem jaz imela takrat sestrico staro leto pa pol, Italijani so pa bili nori na otroke. Oni, che bella bambina, in prosili mamo, če bi lahko jo v roke vzeli, če bi se lahko pogovarjali z njo, če bi se lahko malo poigrali. To je na splošno znano za Italijane, da imajo radi otroke. In seveda jim je vedno dovolila, ker to je tudi trajalo. Vse 3 leta je bila okupacija italijanska, menda, ne? Od 41 do 43 je bila kapitulacija septembra. In tako smo se spoznali in kar bili dobri prijatelji. To so bili kulturni, ti trije financerji so bili izredno kulturni in res. Ker so pa izdajalci bili povsod, zlasti med klerikalci, tudi po vaseh, je enkrat prišel ta eden od teh treh, ne da bi bil kako zadolžitev, da bi mogoče perilo prinesel ali čisto odnesel, ampak je prišel k nam, dobro spomnim, poklical mamo, ki je bila v kuhinji, da ne pride ven, je prišla ven. Moja mama se je medtem že kar malo teh besed naučila, da je malo razumela tudi italijansko in je rekel, pazite se, ena ženska vas je prišla tožit k nam na komando, da vi delate za partizane, da jih podpirate in da vas moramo zapreti, odpeljati v internacijo. Pa je rekel, jaz vas poznam, ker hodim k vam, vi ste dobri ljudje, jaz sem bil dežuren in sem prijavnico strgal. Pazite se, da ne bojo drugi svedeli, da res, če je to res, ker če bi bil kdo drugi dežuren, vam ne bo pomoči. No, in potem, čez kakih 14 dni, pa spet pride enkrat, kar tak pride, brez da bi šel po verilo. Pa spet pokliče mamo in je rekel, veste kaj, pazite se, spet je prišla tista ženska in je rekla, da vas moramo kaznovati oziroma zapreti, ker delate za partizane in jih podpirate, pa je bilo to res.
In so spet strgal prijavnico. In še tretjič je bilo tako. Potem pa najbolj se ta ženska že naveličala in ni bilo več teh pripomb. Tako da nas so ti Italijani rešili, da nismo šli v internacijo in da nam niso požgali hiše in vsega imetja, ker sicer bi nas biti zavedali. Mi smo pa res delali za partizane. Moj starejši brat, ki je bil pred vojno že na Novomeški gimnaziji, je bil malo bolj razgledan in vse, in on je organiziral nastanek prve belokranjske čete. In tako je bilo še nekaj fantov že, eni 4-5 člani so že bili ti prvi predstavniki belokranjske čete, ker to se je šele formiralo. No, in oni so sklenili, da bodo za 1. maja na Željski cerkvi, ki je na visoke gor, na zvoniku, izobesili veliko rusko zastavo. In moja sestra je bila Šivilja starejša in je to naredila, tako veli. In še drugače naredili še 50 malih tistih zastavic iz papirja, rdečega in tiste crpe in kladivo je bilo gor. 50 malih pa ena velika. No in en dan, med tem, kot je moja mama temu najstarejšemu bratu rekla, veš kaj, ti boš šel na vinico pa mi boš kupil kvas, da bom jaz lahko vam zvečer izpekla kruh. Je rekel, ni problem, grem in je šel. Sploh je šel, ni bilo nobene omejitve prej. No, ampak ko je prišel na vinico, ga je eden, ta klerikalc, ki je delal za fašiste, videl. Vedel je tudi, da je on, odkud je, čigav je, kak je oče usmerjen. In je šel k fašistom in je rekel, ta je nevaren, zaprite ga. In so ga zaprli in ni prišel domov in ni bilo tega kvasa. No, in pa je bil nekaj dni zaprt na vinici, toliko časa, dokler ni prišla iz Črnomlja kolona. Ker Italijani so svojo vojsko obiskovali tako, da so iz Črnomlja v koloni prinašali vse, kar je bilo potrebno, in hrano, in orožje, in municijo, ne vem kaj, ker sicer je že bilo nekaj partizanov, ki bi lahko bili ustavili ali pa se napadli. No in tako je prišla ta kolona na vinico in nazaj, ko so se vračali, je tudi so njega vzeli in ga odpeljali v Italijo, v taborišče. In je bil v enem, ni bil v tem bližnjem taborišču, ampak v Novari, v mestu Novara. In ker se je mena lepo obnašal in on je bil sploh talent za jezike in je strašno nadarjen in vse, so zmeraj še učitelji osnovne šole rekli, je pozneje dobil status, da je tako, da je bil konfiniran, ne več interniran in ta konfinacija je bila tako, da je zjutraj lahko šel ven in zvečer je moral nazaj priti. No in to je bilo do razpada, do septembra 43, ko je kapitulirala Italija. Tako da nas so rešili Italijani, da nismo tako, ni bilo tako z nami. Naše sorodnike, odkud je bila moja mama, je bila iz spodnjega podklanca, to so dva podklanca, so pa bili fanti že v partizanih in seveda so ti belogardisti vidniški na čelu s župnikom jih izdali, da so v partizanih in ne da bi se najavili, so prišli fašisti dol k njim in rekli, takoj se spakirajte in greste z nami na vinico v tisti, kjer se imeli kasarno. In niso jim pustili niti, da bi ne vem kaj vzeli s sabo in so jih na kmečkem vozu, na varnem kmečkem vozu, na volih morali sosedje odpeljati na vinico in čez ne vem kakaj 14 dni ali ne vem koliko, ko so bili že v taborišču v Trevizu, so jim prišli zažgati so domačijo. Oni so bili veliki kmetje, imeli so 5 velikih tistih poslopi in vse skupaj. In eno nedeljo je tako gorelo in prasketalo, da grozno. Ampak ob tem vam pa še nekaj povem. Tista srična moja, oziroma tista je bila zelo, njihova zelo zaljubljena v enega fanta, ki je bil iz Ogulina.
In to je bila velika mladostna ljubezen in, in tak naprej. No, in ko so odpeljali to družino fašisti na Vinito in, in da jih bojo naprej odpeljali, oziroma, ko so jih odpeljali in ko je bila, prišla kolona za oskrbo, da je pustila in nazaj odpeljala tele, ki, so, ki naj bi bili seveda so, krivi, se so bili bratje njeni tam. Je bilo pa, smo pa mi v bližini tam smo opazovali, je bilo pa strašno tragično. Tale fant je bil tako zaljubljen tole svojo deklico, tako zaljubljen, da je, da je tulil, ne joga, tulil in se metal pod avto, tisti vojaški. Ob tem, so to, ko so to gledali italijanski vojaki, ki so bili tam zraven, je en Italijan začel jokati in kričati porca la guerra, porca la guerra. Znate, kaj to pomeni? Prasica vojska, ne? In, in to